EPP. Turistična agencija Poslednji vlak vabi na vikend izlet v Umorske Toplice, izlet, z katerega se nihče ne bo vrnil. Vikend paket za eno osebo, zadnja večerja, vključuje prenočitev, hrambo in a la carte zastrupljeno hrano, večerno animacijo z glasbeno skupino Testamenti, organizacijo in izvedbo pogreba, najem žalujočih in zaston solzivec, iskreno veseljačenje na sedmini in zabavanje vdove z mastnimi vici. Za bolj zahtevne pa smo pripravili tudi posebni paket v mondenem zasebnem klubu Crema Juri. Naj vas smrt ne ujame nepripravljene s turistično agencijo Poslednji vlak. A slon in sadež radio. Mami, a je še kaj za pit? Ja, še 2 steklenici glut kafeja. To sem probal pred 2 tednoma, pa še zmer ne morem zaspat. Potem pa nič. Glut kafe te zbudi. Zavedno. EPP.